Pozdravljeni v Sensinem podkastu Modra soba, prostoru modrosti, znanja, izkušenj in navdiha. Z vami sem Maja Megla, tokratni gost je dr. Vinko Dolenc. Pogovarjala se bova o marsičemu, predvsem pa o sodni krivici, ki ga je doletela, o izraelski sodbi in njenemu priznanju v Sloveniji ter večdesetletni sodni kalvariji, ki ga je vodila vse do Evropskega sodišča za človekove pravice v Strasbourgu. To je oktobra letos razsodilo v prid gospodu Dolencu, slovenskemu sodišču pa naložilo plačilo odškodnine. A zvabili ga bomo tudi k pogovoru o njegovih pionirskih odkritjih, o možganih, o novih znanstvenih spoznanjih in o sodobni medicini. A najprej naj ga predstavim. Profesor dr. Vinko Dolenc je vrhunski in svetovno priznani slovenski nevrokirurg, ki ga uvrščajo med pionirje mikroneurokirurgije. Po njem se imenuje kar 9 operativnih postopkov, njegove knjige pa so temeljni učbeniki o kirurgiji lobanjskega dna. Je prejemnik številnih nagrad in priznanj, tudi srebrnega reda za zasluge Republike Slovenije in nazadnje oktobra letos nagrade za izjemen doprinos k evropski nevrokirurgiji, ki mu jo je podelilo Evropsko združenje nevrokirurških društev. Je redni član Slovenske akademije znanosti in umetnosti, ter član Evropske akademije znanosti in umetnosti, član drugih tujih in mednarodnih akademij. Vključen je v številna združenja nevrokirurgov in druge vodilne nevrokirurške ustanove in je ambasador slovenske znanosti v svetu. Medicino je študiral v Ljubljani, opravil specializacijo iz nevrokirurgije, magistriral in doktoriral. Leta 1985 je bil imenovan za predstojnika nevrokirurške klinike pri Ljubljanskem univerzitetnem kliničnem centru, ki jo je vodil do leta 2011. Bil je profesor kirurgije na medicinski fakulteti Univerze v Ljubljani in tam vodil tudi nevroanatomski laboratorij, v katerem je učil nevrokirurge z vsega sveta. Na začetku svoje kariere se je dr. Dolenc ukvarjal z mikrokirurškimi posegi na perifernem živčevju. S pridobljenim znanjem se je nato lotil počenih anevrizem v možganih in med prvimi na svetu zagovarjal posege v akutnem stanju. Potem je začel operirati del možganov, ki ga do takrat sploh niso operirali. Prvič je tak poseg predstavil na mednarodnem kongresu leta 1981. Operiral je v različnih državah od Japonske, Kitajske, Pakistana, Indije, Avstralije, Nove Zelandije do skoraj vseh latinsko-ameriških držav, v 22 ameriških zveznih državah in vseh evropskih. Nekje naj bi operiral več kot 10.000 ljudi in tisočim rešil življenje. Torej, pozdravljeni, gospod Dobar dan. Vinko. Najprej eno vprašanje za ogrevanje sem se danes poskušala zamisliti ali pa predstavljati, kako je to, ko človek dobi, drži v rokah neka pač kirurško urodje, instrumente in se pripravlja, da bo naredil poseg, ki ga še nikoli nikdar do takrat noben ni naredil. V bistvu je pa tam nekdo, ki je pač to dejanje, gre za življenje in smrt in za preživetje tistega človeka. Kake živce morate vi imeti? Oziroma, kako ste se pripravili na te podvige, sploh pa takrat, ko so bili prvič sploh izvedeni? Kako je to potekalo? To ni tako teatralno. To je čisto logično. Ko se pripravljate, da boste šli v hribe, greste najprej na Rožnik. Potem greste na Šmarno goro, potem mogoče še kam drugam, pa greste na Triglav, pa greste pa počas vedno više, vedno više in če vam telo dopusti, greste tudi na Himalajo. Tako da
kot pravijo, biti na tisti prelomnici možnega in novega možnega, pomeni biti pripravljen. To pa seveda ni od danes na jutri. To ni nekaj, kako bi rekel, kot sem že prej rekel, teatralnega. To je čista logična pot. In tako je bilo tudi v našem primeru, v mojem primeru. Moram bi tle povedati še to, da se je bilo treba za to najprej pripraviti s posebnimi tehnikami, kar je pa seveda odvisno od treninga, pa seveda tudi od tehnične usposobljenosti, ki smo jo pač pri nas takrat imeli, da se je to lahko začelo. Gre velika zasluga mojemu profesorju Žumru. On je leta 66, ko je bila pri nas huda nesreča avionska in je padel ta British Airways na Brnku dol, želel, da bi, ko je angleška vlada vprašala, kaj bi nam pomagali, želel, da bi dobil operativni mikroskop, ki je gledal ne en korak naprej, ampak desetletje naprej. In tako smo dobili ta mikroskop in tako smo potem lahko začeli delati. Najprej na perifernih živcah, to je Tivoli, to je majhen hrib. In potem smo iz teh majhnih posegov, kjer ni bilo v nevarnosti življenje, ampak samo določena funkcija, ki je bila že tako poškodovana, smo potem prišli na nevrizme. To je na Triglav, na večje in bolj zahtevne posege in od tam potem naprej na kavernozni sinus, ki je pa seveda zahteval mnogo več. To ni bila samo bitka, to je bila vojna. Te operacije niso trajale samo uro ali dve, ampak po 10 ur, še več. Nezamisljivo skor. Ampak, lejte, gospod Vinko, kako, enkrat sem se pogovarjala pri 30 leti z enim kirurgom, takrat sem še novinarila pri reviji Mladina, ne vem, kako je prišlo do tega pogovora, ampak vprašala sem ga, na kakšen način se on vzdržuje v tej kondiciji, da je umirjen in osredotočen, zato ker kirurg se ne more zažurati zvečer, pa potem naslednji dan operirati. Ne? To se pravi, življenje vsem zahteva od njega neko določeno disciplino, osredotočenost. Ne? In on je recimo rekel, da se, ne vem, sprošča za tenisom in da ne gleda nobenih novic, da ga nič ne razjari in vznemiri. Ne? Recimo. Zanima me, kako ste vi vzdržval in svojo fizično kondicijo in tudi to, pač mentalno, to fokusirano, zbranost, to zahteva tudi precejšno vzdržljivost. To je res. Namreč, jaz sem vedno rekel, da je operacija je en dan kirurgovega življenja, oziroma tima in celo življenje pacienta. Zato moramo biti za to pripravljeni. Kako pripravljeni? Moramo biti prespani, ne smemo imeti mačka, ne smemo piti prej, ne smemo ponočevati in moramo imeti neko fizično kondicijo. Tako da tu ne gre za neke priprave v življenju, tu gre v bistvu za način življenja. Tako da pred operacijo pač ne greš nekam v veselo družbo, pa da bi šel spat šele po polnoči in tako naprej. Skratka, prespanost potem
spočitost, potem fizična kondicija igrajo pomembno vlogo in zato je potrebno pač odmisliti tiste ekstreme, ki to zmanjšujejo. No, recimo, ne bom rekel, čemu ste se izogibali, ampak je bilo karkoli takšnega, kar ste zavestno, kontinuirano počeli za to, da ste se vzdrževali. Kaj je za vas tisto, kar vas najbolj vzdržuje, ne samo fizično, ampak tudi psihično krepkega? Ja, to je zelo interesantno. Recimo, jaz sem se ukvarjal z atletiko. Potem s tenisom in tega še zdaj včasih vržem kakšno žogico čez mrežo. Ampak, če se ukvarjate z mikrokirurgijo, potem ne smete delati nekih težkih, zahtevnih fizičnih opravil vsaj 48 ur pred operacijo. Zakaj? Zaradi tega, ker vam fini gibi rok zginejo, se porušijo. Se pravi, morate biti, ker če držite lopar, ga morate trdno stiskati. In ko udarite, morate stiskati. To je pa drug mehanizem obvladovanja določene stvari, kot pa, če držite mikroinštrumente. Tako da je treba ta stereotip močnih gibov, zahtevnih športnih gibov nekako odpraviti in se pripraviti na lahke, nežne, zvezne mikrogibe. Tukaj sem pregledala knjigo, v kateri so nekako, kako bi rekla, zahvale in mnenja nevrokirurgov iz celega sveta o vas in o vašem delu. Ogromno jih je, ampak samo par jih bom tako za okus prebrala, ker so res izjemni. Ne? Recimo tlele profesor iz UCLA, to se pravi iz Univerze v Los Angelesu, recimo pravi, da ste eden od tistih ljudi, ki je pomagal izboljšati svet, v kjer živimo. Potem tega je preveč, da bi vse brali, samo tako za okus. Sem jih par odbrala. Recimo naslednji je iz Bostona, tudi profesor. Recimo on pravi, da ste v Ljubljani ustvarili, to je vse v angliščini, ampak za tiste, ki to ne razumejo, da ste v Ljubljani ustvarili kako bi rekla, nevrokirurški servis, kako bi se to prevedali. Pač skratka, recimo nevrokirurški... Nevrokirurško obravnavo. Recimo, ja. Ki je pač ena boljših na svetu. No. Potem je tukaj le en zelo simpatičen nevrokirurg iz New Yorka, pravi, da ste eden bolj briljantnih in karizmatičnih nevrokirurgov zadnjih 40 let in tako naprej in tako naprej. Tega je na desetine, na stotine pisem zahvale, spoštovanja, izrekanje, vsega priznanja za to, kar ste doprinesli in svetovni nevrokirurgiji in tudi priznanje tega, kar ste ustvarili tukaj v slovenski pač nevrokirurgiji, zato ker ste imeli tisti center, inštitut, ne, kamor so hodili nevrokirurgi vsega sveta, da so vas gledali, kako ste operirali in se pri tem pač učili, ne. Tako da svet vas zelo ceni. Kako je bilo pa doma? To je pa težko vprašanje. Zelo težko. En moj kolega tukaj v Ljubljani, ki mi je veliko pomagal, doktor Pregl recimo,
sem ga vedno vprašal, a si prečital to, kar sem napisal, to knjigo, ne? Prav, nisem, ampak jo imam v postli, imam jo pod z glavnikom. Prav, sej bom, sej čitam, pa je težko pa tako naprej, ampak mi je pomagal pri praktičnem delu pri operaciji. On je rekel, pravi, občutek imam, da te bodo odkrili šele po 20-ih, 30-ih letih doma. Namreč zakaj? Res je, da se je vse to odvijalo v Ljubljane. Zakaj? To je drugo vprašanje. Ampak tukaj so bili dani pogoji. Lahko smo vzeli oziroma se vadili na vseh vzorcih, na patologiji, na inštitutu so nam šli na roko. Tako da smo jemali vzorce iz lobanskega dna in se potem na tistem vadili. Naj omerim samo to, da smo secirali te vzorce, prikazovali žile, živce in tako dalje in delali slike. Pri prvi knjigi, ki je bila kot en, bi rekel, manual, kot se temu pravi, za te posege, smo naredili, ne boste verjeli, več kot 5000 posnetkov. Da smo jih potem lahko zbrali 126 porabnih. Zakaj? Ker smo morali iti skozi vso pot. Najprej smo delali na formalinskih fiksiranih vzorcih. Ugotovili, da je to čist zanač. Ker so bila vsa razmerja med strukturami porušena. Potem smo začeli delati na svežih, se pravi, nekaj ur po smrti. Smo vzeli vzorec, takrat, ko so anatomi oziroma patologi delali obdukcijo, smo vzeli pa ta vzorec, na katerem smo se učili. Bilo je bolje, ampak še vedno ne dobro. Tako da smo potem odkrili, da moramo inicirati žilo, arterijo z rdečo barvo, venski sistem s plavo barvo in tako naprej. Tako smo šli po stopnjah, smo se učili in ugotavljali, kaj nam bo dalo najboljše rezultate oziroma kaj nam bo najbolj ohranilo več ali manj naravno razmerje med posameznimi strukturami. Da smo potem končno prišli do svežih injiciranih vzorcev, iz katerih smo bolj napravili te slike in so bile za objavo in so si lahko ljudje tudi drugje predstavljali. Ker to je majhen, ta prostor kavernozne sinus je okrog 2 cm. To se imenuje tudi kot majhna skrinjica draguljev, kjer je tok in tok živcev, žila in venski sistem. In zaradi tega je pač važno in pomembno, da delaš na ne spremenjenem, več ali manj takem vzorcu, ki je bolj ali manj podoben vzorcu, kot je v glavi, sicer pri življenju. Potem v vse to dogajanje, kako bi rekla, zelo plodno, ne vem, pripravo ste učbenik, delo ste operacije po celem svetu, iznašal ali pa ugotovil neke nove metode in pristope. Skratka, bilo je nek razcvet nekega dogajanja, v kjer ga je potem zasekal nek dogodek in to je bila ta operacija v letu 92 izraelskega državljana, ki je povzročila in sprožila serijo zelo, zelo težkih dogodkov. In za tiste, ki ne poznajo to ozadje, sem pripravila na kratko predstavljeno, kaj se je dogajalo, da nama bojo sploh lahko sledili, pa bom to prebrala.
Se pravi, to je bilo leta 92. Ja. Doktor Dolenc je v Univerzitetnem kliničnem centru v Ljubljani uspešno operiral izraelskega državljanja Elija Hamesika in mu odstranil velik benigni možganski tumor. O tem, da je bila operacija uspešna in strokovno neoporečna, ne dvomi nihče. Ker pa se telo lahko burno odziva ne samo na pritisk, ki ga tumor ustvarja, temveč tudi na odstranitev pritiska, ki ga je bilo nekdaj vajeno, se je pri izraelskem pacijentu nadaljnje zdravljenje zapletlo in je ostal invalid. 3 leta kasneje so dr. Dolenca povabili na operacijo v Izrael, kar je bila pretveza, da so mu vročili tožbo nekdanjega pacijenta. S toj zvijačo so izsilili sojenje v pristojnosti izraelskega sodišča, na katerem so ga po 13 letih sodne kalvarije obsodili na plačilo 2,3 milijona evrov odškodnine. Leta 2013 je slovensko sodišče izraelsko sodbo priznalo, višina odškodnine pa je takrat z obrestmi vred narasla že na več kot 6 milijonov evrov, danes na skoraj 10,1 milijona evrov. Doktor Dolencu se je zaseglo premoženje in mu v skladu s pravnomočnim sklepom o izvršbi od takrat vsak mesec bančnega računa trgalo vsa nakazila ter 2/3 pokojnine. Že takrat leta 2013, ko so naša sodišča priznavala izraelsko sodbo, so na Inštitutu za primerjalno pravo na Pravni fakulteti univerze oblikovali neodvisno strokovno mnenje z vrsto pomislekov o izraelskem sojenju in sodbi. Sporna namreč ni bila samo zvijača, s katero so zdravniku vročili tožbo in z njo dosegli pravdanje v pristojnosti izraelskega sodišča. Recimo Francozi sodbe po takšnih vročitvah ne priznavajo. Sporno je bilo predvsem sojenje, ki je sledilo. Izraelsko sodišče je hotelo zaslišati več kot 20 Dolenčevih prič preko videokonference in izvesti na vzkrižno zaslišovanje v skladu z izraelsko zakonodajo v angleškem jeziku na slovenskih tleh. Temu je takrat odločno nasprotovalo tako tedanje slovensko okrožno sodišče v Ljubljani kot tudi ministrstvo za pravosodje. Ker je Izrael kot tudi Slovenija podpisnik Haške konvencije o pridobivanju dokazov v civilnih in gospodarskih zadevah, bi moral upoštevati pravila te konvencije, kar pomeni, da bi moralo izraelsko sodišče zaprositi našega, da pridobi dokaze. Na to izraelsko sodišče ni pristalo, ker ni prišlo do zaslišanja prič, je izraelsko sodišče izločilo vsa dokazna gradiva iz obrambe zdravnika. Ker so bila s tem kršena osnovna načela poštenega sojenja, je nevrokirurg izraelskemu odvetniku odpovedal zastopanje. Od takrat za Izraelom ni imel nobenih stikov, o sodbi ni bil obveščen, ni je prejel in se nanjo tudi ni mogel pritožiti. Izraelsko sodišče bi v skladu s Haško konvencijo lahko poskrbelo za vročitev sodbe, saj je bilo ves čas znano, kje dr. Dolenc živi v Ljubljani in tudi kje dela, torej v Univerzitetnem kliničnem centru. Vendar tega niso storili. Sodbo v hebrejščini je zdravnik videl šele leta 2012, ko so jo slovenska sodišča obravnavala in jo leta 2013 priznala, če tudi je po mnenju Inštituta za primerjalno pravo, ki smo ga omenili že, astronomska kazenska denarna odškodnina v nasprotju s slovenskim pravnim redom. Od takrat se je dr. Dolenc trudil izpodbiti slovensko priznanje izraelske sodbe in se potem, ko je izčrpal vsa pravna sredstva, obrnil še na Evropsko sodišče za človekove pravice v Strasburgu. To sodišče je oktobra letos razsodilo v prid dr. Dolencu in ugotovilo več nepravilnosti. Prvič, da mu je bila kršena pravica do poštenega sojenja,
Drugič, da so slovenska sodišča pred priznanjem izraelske sodbe niso ustrezno prepričala o pravičnosti sojenja, in tretjič, da mu je bila kršena pravica do predložitve dokazov zaradi nezaslišanja ključnih prič in izločitve njihovih izjav iz sodnega spisa. Sloveniji naložilo plačilo nepremoženske odškodnine in povrnitev stroškov, premoženjsko odškodnino pa naj bi obe strani dogovorili v roku 6 mesecev, v nasprotnem primeru jo bo določilo Evropsko sodišče. To je skratka zgodba, ki je precej filmska, ampak zanima me, kako se vi počutite danes pri svojih 82 letih po tako dolgotrajni sodni kalvariji? In seveda, ki se je zaključila na koncu, kljub vsemu vam v prid. To je težko vprašanje. In je tudi težko odgovoriti tako, da bi bilo jasno. Vendar v teh letih, v teh desetletjih, sem mnogo razmišljal o tem, ker so me vsi spraševali, pa kako si, kako se počutiš, ja, kako se počutiš, za božjo voljo. Najbrž ne dobro. Ampak mislim, da mi tudi psihiatri niso dali pravega odgovora. In mislim, da mi je pomagala stroka, lastna stroka, delo prej. Namreč, spomnil sem se na neštete operacije, ko sem praktično ure sprebil ob vitalnih strukturah in moral vzdrževati vso adrenalinsko poplavo, da ni prišlo do česa narobe. Kaj to je adrenalinska poplava? Skratka, veste, kaj so adrenalinski športi? Ja. To je pa še huje, ker točno veš, če boš šel 2 mm levo ali 1 mm desno, bo katastrofa. To se recimo pokaže pri operacijah arteriovenskih malformacij, potem izjemno krvavečih tumorjev kavernoznega sinusa ali pri gigantskih aneurizmah. In v času, ko se rešuješ najhujše oziroma najtežje probleme, si poln adrenalina in je tenzija tako huda, da jo je težko premagovati, ampak jo moraš premagati, če hočeš priti do konca. In mislim, da mi je ravno ta, oziroma ta trening, bom rekel, ob tolikih in tolikih operacijah pomagal, da sem zdaj lahko to prenesel. Kako se počutim sedaj? Najbrž se boste strinjali z mano, da kri brez žil ne more obstajati. Pade. Da žile brez krvi ne morejo delovati. Torej, naj rečem, da sem zgubil kar nekaj krvi. Nisem zdaj v fazi neke nove konsolidacije. Regeneracije, obnovitve, recimo verjetno tudi enega določenega pomirjenja za to, ker na vsak način sekire nad vašo glavo. Ne? Na vsak način. Poleg vsega, kar se je dogajalo, me je najbolj motilo to, da je v bistvu ob vseh dobrih namerah, ob vsem delu, ki je bilo po noči, za praznike, skratka,
dnevi, ure so bile zbrisani, da je ob delu, ko smo hoteli narediti nekaj boljšega, nekaj dobrega, nekaj, kar bi pomagalo številnim terapeutom okrog po svetu, da niso prepoznali tega in da niso naredili ene bilance, ampak so se zapičili v en sam primer. In še ta primer ni bila napaka, ampak je bilo nekaj nepredvidenega, kar nismo mogli predvideti. In to je, da so se določene majhne žilce skrčile, prišle do vazospazma. Tako da nekoliko grenak je občutek ob tem, da vsem tem brihtnim glavam, ki so se spravile name, ni potegnilo. In če grem naprej, ne samo, da jim ni potegnilo, da so bili nekako zavedeni od svojih slabosti. Kaj imate to v mislih? Kaj imamo v mislih? Da se pri resnem delu, pri delu, ki zadeva druge, mora človek obnašati z nivoja, ki je nad človeškimi slabostmi. Torej, da je resničen, da je realen, da ga ne zanesejo čustva, predvsem pa, da oblada svoj ego. Ker lahko človek na račun uveljavljanja svojega ega prekrši pravice drugega samo, da doseže svoj prav. Tako je. Lahko potepta tudi. Gre preko trupel, bi se temu rekel, ne? V temu pogovornem jeziku. Tako. Ampak gospod Vinko, kakor vem, so vsi te dogodki, to se pravi, te medijski pritiski, vse, kar je bilo po medijih in tudi te sodni pritiski, precej načel tudi družino, tako da tudi tukaj so bili neke posledice, ki so seveda zelo, zelo boleče. Ja, to je tako, kot se je vse skupaj odvijalo, ne, če osvetlim samo začetni del, ne, ko me je ta kolega, v narekovajih, kolega je bil, ampak ni pa bil sicer prijatelj, kar se je izkazalo, povabil, da bi mu naj pomagal pri dveh operacijah. To mislite v Izraelu, ne? Ja. Ko me je ta povabil dol in ko me je potem mi je povedal, da me čaka v njegovi pisarni, na njegovi mizi pošta, sem pač rekel ja in sem mislil, da je to neka od nekega pacijenta, morda, ker sem jih precej operiral. In ko sem videl, da je to pa zadeva se sodišča, je bila moja prva misel, kako uiti iz Izraela. Tako da sem zamenjal karto, na njih sem šel dva dni kasneje, ampak en dan prej. In ko sem prišel en dan prej v Cirih in sem potem telefoniral v Ameriko svojim prijateljem, ki so mi zrihtali to karto in sem rekel, da je uspelo. Oni so rekli, ja, uspelo, to ti misliš. Ampak današnji vsi izraelski časopisi so polni s tvojim naslovom, kako imaš sodni primer v Izraelu, kar pomeni, da je bilo vse skupaj načrtovano. Jaz bi moral tisto pošto pravzaprav tam pustiti in ne bi oni imeli potem možnosti soditi po oziroma voditi postopka po tem, kakor so ga. Ampak to je bila
To je nekaj, kar me ni doseglo takrat, oziroma moj razum bil pač v tem, kako čim prej priti ven. Ja, seveda se takrat človek deluje v nekem takem izjemno stresnem načinu in gleda samo neke izhode trenutne, sej takrat... horror zgodba. Ja. No, ampak potem, ko vam je bilo to vročeno, recimo zanimivo, ko so pač te slovenski pravniki, ki so specialisti za mednarodno pravo, naprimer, ko sem takrat prebirala tist leta 2013, kar so oni pripravili, ne, njihov pogled na celo to situacijo, oni so izpostavili prav primer Francije, kako Francozi ne priznavajo nobene sodbe, ki se začne s tem, da izročijo s tako zvijačo. Ne? Tudi, tle sem bil pač, če milo rečem, prevaran. Ne? Ja. No, ampak potem se je začelo to pravdanje in najbolj ključni del, ne, ta ključni del, ki je najbolj sporen in ga je zdaj končno priznalo tudi Evropsko sodišče za človekove pravice, je tisti del, ko je izraelsko sodišče hotelo zaslišati vaše priče, 20 prič. In če se prav spomnim, je najprej bilo tako, da so ga jih naj bi pripeljali v Izrael, kar je seveda norost, ne, vseh teh 20 prič. Potem pa nekako je prišlo, da bi opravili videokonferenco in zaslišanje teh prič pri nas, ampak v angleškem jeziku, se pravi na slovenskih tleh. In okrožno sodišče je reagiralo, ministrstvo za pravosodje odločno, da ne. Izraelsko sodišče se je potem umaknilo in ni pristalo na to, da bi v skladu s to haško pač s temi, pač v skladu s tem naše sodišče zaslišalo priče, ne? In skratka do zaslišanja ni prišlo, izraelsko sodišče je umaknilo potem vse vaše dokaze izjave in vas pač obsodilo, ne? To je bil seveda eden najbolj pač ključnih delov in zdaj meni je bilo takrat, ko sem prebirala, jaz bi rada samo to mogoče dodala, da bo jasno. Leta 2013, ko sem začela ta primer pokrivati vaš, midva se nikoli nisva srečala, nisva se poznala, niste me operiral nobenega od mojih bližnjih in daljnih. Neznana sva si bila, samo to, da se to jasno ve. Nisem to počela zaradi kjerekoli koristi ali pa izmenjave. Ampak takrat leta 2013, ko sem te dokumente prebirala, je meni kot laiku seveda to zapelo, ne? Kako je možno, da je sploh se kaj takšnega zgodil ali pa da so bili te pritiski, da se zasliši priče v angleščini na slovenskih tleh. Ampak sodišče naše takrat se je odločno uprlo. Zakaj pol toliko kasneje vi mislite, da je pa to sodbo priznalo? Mislim, to je bolj vprašanje za pravnika, ampak glede na to, da ste bili vi z njimi toliko upleteni, kakšni so vaši pač občutki, vtisi, izkušnje? Ker je to zelo nedojemljivo. To je seveda, tole vprašanje, ki ste ga zdaj postavila, je trajalo desetletja. Ne? In ko se je začelo potem, ker sem pač jaz vzel tisto, se je začel postopek dol, sem se potem jaz začel tudi braniti in sem dol imel svojega advokata. Tukaj mi je pomagal gospod Sandro Pečenko, priznan advokat, ki je rekel, se to ne more biti res, se to ne more zdržati, tle se bo postopek moral ponoviti pri nas, ker je čist, ti si napačen naslov za ta dogodek, to bi moral biti klinični center in tako naprej. Skratka, in je on mi ogromno pomagal,
Z njegovo pomočjo smo suportirali našega pravnika dol, ampak ker se vse odvijalo proti. Ne? No, moram še to povedati, da je ta pravnik iz Izraela prišel sem in on vzel vse izjave prič. To so vsa To so pisni dokumenti, ki jih je potem predložil izraelskemu sodišču. No, ko se je potem pa vse skupaj odvijalo proti nam, ne, je potem smo se odločili, da mu odpovemo, da nas zastopa, ker nas je zastopal, nas ni zastopal. Ne. Izraelsko sodišče je pa takrat naredilo nekaj, kar je bilo, ne vem, po naši presoji nepravilno, da je to sprejelo, da nas on ne zastopa več, ampak je on prenašalec pošte izraelskega sodišča k meni. Zopet, kar bi morali on narediti po diplomatski pošti, so rekli, ne, on naredi. No, jaz teh stvari seveda nisem dobil, In potem se je zgodilo tako, da sem šele kasneje zvedel, ko je naše sodišče že priznalo. Čeravno je prej okrajno sodišče, ministrstvo za pravosodje kategorično zahtevalo, da se to vrši preko po zaprošenem sodišču pri nas, da bi vse te priče in vsi ljudje, ki so bili involvirani, odgovarjali v slovenščini. Ker kako bi pa recimo gledali, da bi zdaj prišli v Francijo, pa bi začeli zahtevati od njih, naj odgovarjajo v francoščini. Je to pomeni, da se, oprostite izrazu, požvižgamo na njihovo samostojnost. Mi imamo državo, mi imamo jezik, In zato ni nujno, da vsi ti ljudje, ki so bili, so udeleženi, govorijo angleško. In če bodo morali odgovarjati v angleščini, je seveda možnost nepravilnosti, da ne rečem napak. No, ampak se zato tudi je ta Haška konvencija o pridobivanju dokazov, ki so jo podpisali podpisnice in Slovenija in Izrael, po katerih pač domače sodišče pridobi tiste dokaze, ki so potrebni. Ne? Absolutno. Mislim, tako da tudi iz tega vidika je nenavadno. Stvari so povsem regulirane, so povsem jasne, ampak oni so hoteli dobiti neko pot ob teh bi rekel, ustaljenih, priznanih in sprejetih štandardih. Ne? Oktobra letos, ko je razsodilo Evropsko sodišče pač za človekove pravice v Štrasburu, to se pravi oktobra, ena od njihovih treh ugotovitev je ta, da se slovenska sodišča pred priznanjem izraelske sodbe niso ustrezno prepričala o pravičnosti sojenja, to citiram. In to se mi zdi kar huda klofuta slovenskemu sodnemu sistemu, da pride do tega, da sodišče v Štrasburu meni, da se niso ustrezno prepričala o pravičnosti sojenja. Se pravi, sojenje ni bilo pravično. A so kakšne reakcije, karkoli? Poglejte, ko je ta primer, bi rekel, izbruhnil, so nas povabili na soočenje na televizijo. In tam sta bili tudi dve sodnici, katerih mnenja so bila različna. Tako da sem jaz bil začuden, kako to? To je leta 2013, ne? Ja. Kako je to mogoče? Nisem razumel. In še danes ne razumem. Zakaj je ena sodnica povedala tako, kot je, normalno, brez kakršnih koli, bi rekel, zadržkov ne vem česa, medtem ko druga je pa bila absolutno proti mene.
proti, da je to pravilno in da se mora to tako pa tako reševati. Tega nisem razumel in še vedno ne razumem. Seveda je pa tudi to, kar ste omenili, ne, da je ekspertna študija, ki so jo izvedli eksperti iz mednarodnega prava, opozarjala na nepravilnosti, ki so jih sedaj ugotovili tudi na Evropskem sodišču. Tako da zopet ne razumem, zakaj. To je seveda pri celi zgodbi zelo pomembno. Ne? Leta 2013 se je že vse vedlo, kaj je sporno in ja. Je bilo potrebno, to se pravi 10 let kasneje, Evropsko sodišče, da je končno potrdilo, ja, res je bilo vse to sporno. Ne? Se pravi 10 let se je natanko vse vedlo. No? To je pomemben podatek. Ja. Pri nas, ja. Pri nas, ne. Ampak lahko Vinko to samo dodam, kar seveda bo lahko bojo kakšni reagirali, ampak mi je vseeno, ne. Ampak ta vaš primer takrat leta 2013 je bil edini primer v mojem 25-letnem obdobju novinarjenja. Edini primer, da so mi grozili. Bilo resno grozil, da mi bojo uničili kariero, da mi bojo uničili pa življenje, kariero, kaj si mislim, da se postavljam nad slovenska sodišča. Izvedeno je bilo izjemno perfidno profesionalno, zato ker sta bile 2 osebi in samo jaz, to se pravi, karkoli bi rekla, bi one 2 bekapirale, podprla eno drugo, ne, pač ker sta bile 2 priči, jaz prič nisem imela, takoj mi je bilo jasno, da je zaseda in zvlekla sem diktafon in takoj začela snemati in se pač to, te pritiski in te grožnje so se prenehale. Zakaj to govorim? Zato, ker ta dogodek je men pokazal, da sploh ne gre za, kako bi rekla, zgolj nek primer, ki se ga mora rešiti, ampak da v ozadju so tako močni interesi nekoga zaradi nečesa, da gre groziti eni novinarki samo zato, ker sem pač popisovala tudi druga mnenja od prevladujočega. Ne? Popisala sem mnenja tudi drugih strokovnjakov. Se pravi, že od vsega začetka je bilo to meni nekaj izjemno nenavadenega vsta vaš primer. K temu bi jaz samo dodal, da sem enkrat, ko je bil še direktor kliničnega centra, živ, nažalost je umrl zaradi ene hude bolezni in sem rekel pa, imam občutek, da to ni proces, imam občutek, da je to zarota, na kar me gleda v oči in je rekel, kaj sem pa mislil. Zopet sem obstal nem. Zakaj? Zakaj? V svojem življenju nisem nikomor želel nekaj slabega. Zakaj zarota? A so res baloni ega tako močni in veliki, res marsikateri slovenski pregovor resničen do konca. To nisem dojel, še danes ne razumem. Moram pa reči, da je bilo ogromno pravnikov od teh, ki prakticirajo, do profesorjev na fakulteti, začudenih. In so rekli, pa se to ne more biti res. In še danes so začudene. Tako da, in seveda, njim gre vsa zahvala, da je Evropsko sodišče to prepoznalo. Zato, ker so že oni to prej čisto jasno spoznali. Ne?
Torej, ni bilo nekaj, ne vem, istrte zvitega, ampak povsem jasnega in evidentnega. No, predvsem je absurd to, da namesto, da bi potem, ko ste se upokojil in recimo malček upočasnil, ne, namesto, da bi to svoje znanje po celemu svetu delil, učil naslednje generacije, še operiral v Sloveniji in pomagal ljudem, ste se s temi bolanimi stvarmi, hudo stresnimi, hudo konfliktnimi, boril, to je bilo tako, kot z mlini na veter, ne, precej tesnobno po moje, ne, ker sploh ni prišlo do nekega zaključka. Ampak pogledajte, ta borba z tako rekoč mlini na veter ima dvojno negativno komponento. In ta dvojnost je recimo v tem, da ste pri sami operaciji ste pod pritiskom zahtevnosti posega, ampak neštetokrat sem se vprašal, kaj pa, če mi ta operacija ne uspe. Potem bo ta pacient, ki sem ga operiral, potem, ko je to bilo že v zraku, oziroma svojci bodo rekli, zakaj ste pa šel operirati, če ste bil pod takšnim pritiskom. To se pravi, imel sem dvojno breme. In hvala Bogu, nič se mi ni zgodilo. Hvala Bogu, operacijo smo speljali normalno. Ampak to breme, da bi te pa lahko, zgolj zaradi tega, ker bi rekli, obremenjen si bil s pritiskom zaradi dogodka, zaradi dogajanja, pa si šel operirati. Ampak pritisk na pritisk, ne? Pritisk na pritisk, ne? Jaz srčno upam, da seveda, da se bojo zdaj stvari odvile in postavile na svoje mesto, ne? Bi pa zdaj vas malček popeljala ali povabila, da pa še spregovoriva o kakšni svetlejši strani, ne? In sicer ena od reči, ki se mi porajala že tudi ob tej izraelski sodbi in te operaciji tega pacienta iz Izraela, namreč to, ko ste enkrat mi pojasnjeval, da ko se tumor odstrani, lahko telo reagira zelo negativno na to spremembo. Tako kot je prej telo se nekako borilo, ko je tumor bil, reagira tudi zelo burno, ko tumorja ni več. In me je, recimo zanimiv mi je ta mehanizem, v čem je ta preživetveni mehanizem telesa, da se bori, da gre nazaj v staro bolano stanje v principu, ne? Tako nekaj zelo nenavadenega, ker samo, če še dodam, v kakšnih manj drastičnih, pri manj drastičnih primerih, naprimer, recimo narkoman, ne? Ko se gre v detoks, pač v detoksikacijo, se celo telo zburi in telo bi še, ne? V bistvu želi strup, ne? Želi staro stanje zastrupljenosti. Ali pa recimo te, ki grejo skozi liposukcijo, ne? Ko posesa maščevje. Telo naloži ne samo čez čas isto maščevja, še nekaj več, ne. Kakšen mehanizem je to, da se telo izbori v staro bolno stanje, želi izboriti tja? Ja, to so, kako bi rekel, neki, če smem tako reči, partikularni interesi posameznih struktur. Recimo, če odstranujete en tumor, pa ga odstranite od možganskega debla, od možganov in tako naprej, seveda skozi ta tumor gredo tudi majhne žile. In te majhne žile morate za časa odstranjevanja tumorja premakniti.
jih premaknete na eno stran, da očistite tumor, potem pa na drugo stran. In ta pritisk na te majhne žilce, ki so še vzdrževale prejšnji pritisk tumorja, je mogoče premočan. In je potem prije do te biološke reakcije, da žilna stena reagira s tem, da se skrči. To je naravni mehanizem teh majhnih žilc, ki je pa seveda lahko vzrok za dodatne poškodbe. Ne? In tako je verjetno tudi prišlo pri tem bolniku, da so se dve majhne žilce sta šle v spazem. To opažamo tudi pri, recimo, pri aneurizmah, ko so majhne žilce prizadete ne s pritiskom, ampak s kemičnim stimulusom zaradi razlite krvi. Kri v žili je normalna, kri zunaj žile je strup za žilno steno. In zato recimo, ko operirate aneurizmo, vse lepo naredite, aneurizmo odstranite, ne bo več krvavitve, ampak biokemični, biološki učinek razlite krvi na majhne žilce povzroči spazem. Tako da, to je eden od fenomenov, ki ga še niso niti farmakologi, niti zdravniške, bi rekel, zdravniški posegi ali pa mehanizmi rešili. Tako da, to ne gre za en vse splošen učinek, tako kot gre recimo pri narkomanu. Gre za zgolj lokalne posledice določenih tkiv. In osnova je pa biokemične spremembe teh mikrostruktur. Se pravi, da ni to nek, se to je mogoče bolj filozofsko vprašanje, no? Ampak vsem recimo mi je toliko teh primerov, tudi ne vem, če se nekdo poda v hujšanje, ne? Pa tudi telo burno reagira, absolutno, pa želi na staro. Skratka, ta neka tendenca na staro... Ja, to je tako bom rekel, naše življenje in naše počutje ni neka stalnica nekih pritiskov ali nekih dogodkov, je odraz razmerij. Simo, sigurno ste slišala, kako nekateri ljudje napovedujejo vreme, da se bo poslabšalo. Zakaj gre? Tisti predeli telesa, ki so bili prizadeti, reagirajo počasneje in drugače, kot če ne bi bili prizadeti. In zato recimo, če atmosferski tlak pade, ni nujno, da pade tudi tlak znotraj določenih struktur, recimo določenih ovojnic, kapsul, sklepov. In zato to boli, ker je razliko pritiskih je drugačna, kot je bila sicer. In to človek zazna kot bolečino. In takih primerov je seveda kar nekaj. Ne? Torej, osnova je, da je razmerje določenih stimulusov ali pritiskov pomembnejše kot pa absolutni pritiski. Če ni uravnovešeno, ni v redu. Vinko, takrat, ko ste vi začel v 80-ih tako zelo dejavno, kaj vse se je spremenilo pri našem poznavanju možganov? Recimo, jaz kot laik vem samo za eno stvar, to so pač nevroni, ne? Tak še pred 20 leti imam recimo doma enciklopedijo medicinsko, debelo, iz leta
Ja, 20 let je stara, je še v njej navedeno, da se nevroni ne obnavljajo, to so gradniki, možganske celice, ki gradijo možgane, skratka, nedolgo nazaj, ne? Ampak koliko je še kaj ostalega, kar se je spremenilo neko poznavanje možganov? To je mogoče nih več kot 20 let. Sem bil enkrat v Ameriki in je potem en kolega iz Kitajske poročal o tem, da je tkivo novorojenčkov, ki so umrli, presadil v male možgane. Jaz sem takrat rekel, pa ta je nor, ta ni prebral osnovnih zakonitosti možganskega tkiva in tako naprej. Pa mi je en kolega pravil, veš kaj, ampak je res pokazal, da so nehotne gibi oziroma zgibki pri teh, ki jim je to usadil, manj izraziti. To je bilo prvo, kar sem v svojem življenju videl iz tega strokovnega stališča. Potem so se pa vrstili razni drugi poskusi, tako rekoč, ne. No in zdaj smo prišli do tega, da je ravno tako možno, da se te celice obnavljajo in da jih je možno celo presejevati. Tako da, veste, se znanost generalno gledano, znanost ni nič drugega kot ustvarjanje poti ali pa razmer za vprašanja. Dokler se sprašujemo logično, je to neke vrste znanost, ker hočemo najti odgovore. Zdaj pa, ali za status quo, recimo, zakaj morje niha pa je oseka in plima, zakaj je nebo plavo, to je status quo, tega moramo razložiti. Ampak to lahko razložimo samo, če dovolimo vprašanja. Ali pa potrjevanje nekih hipotez. To je pa, če se začnemo spraševati, zakaj gravitacija, zakaj radiacija, zakaj DNA oziroma DNK helix, to je pa potrjevanje nekih teorij. Ne? Tako da znanost je v bistvu dinamičen proces, ampak mora dovoljevati vprašanja. Tam, kjer pa vprašanj ni, če so ta nadomeščena ali pa zamašena z dogmami, tam pa ni znanosti. In zato je zelo težko preiti na znanstveno pot zavesti. Zato, ker trčimo na klerike, kjer niso dovoljene vprašanja, oziroma redko, pa z zakasnitvijo, ker so nadomeščena z dogmami in ker trčimo tudi na neke, kako bi rekel, v angleščini se reče temu die hard, ljudi, ki so prepričani v nekaj in ne bodo spremenili svojega mnenja, raje umrejo.
To se pravi, vprašanja so bistvo vsake znanosti. Kaj ste imeli prej v mislih za to znanostjo zavesti? Se mi zdi nekako, tako ste se izrazil. Pač, kaj je to? Kaj imate pod tem v mislih? Kaj mislim s tem? Ja, to je pa čist novo poglavje. In to rabiva pa mnogo večjo, mnogo daljšo debato o tem. Bom pa zelo kratek. V dobrih 30-ih letih, ko se ukvarjam z možgani, v bistvu sem poskušal odstraniti patološke faktorje, ki so bremenili ali slabo delovali na možgane. In sem se naučil pravzaprav, kaj je, če ta del ne deluje dobro, kaj je, če ta del ne deluje dobro, pa tako naprej. Ampak na koncu sem spoznal, da možgani niso nič drugega kot določeno tkivo. Dobro. In da s tem, ko vem, kje so določene funkcije, še nisem odkril funkcij. Kako to me spominja na to, recimo, prispodobo, da ima nekdo prečudovit glas, ne, in želimo secirati glasilke, da bi videli, kje v njih je melodija. Ne. Spomnila ste me na Netrebkovo, ki je odpovedala enega od svojih koncertov, ker je bila malo prehlajena in je bila deležna strahotne kritike. Kaj si pa ta oseba predstavlja? Da je nekaj več, da je nekaj drugega, da je nekaj nadnaravnega in tako naprej. Ne, ona je točno vedela, kje ji bo glas zavibriral drugače, kot pa, če bi bila popolnoma zdrava. Skratka, gre zopet za fragmentacijo fizike oziroma akustike in spoznanje tega. Ne? Tako da, če o nečem razpravljate, morate to razčleniti in morate iti na najmanjše možne, nam razumljive detajle. In to je znanost. No, ampak tudi ta del, recimo, ko ste govoril, ukvarjal ste se z patologijo v možganih. V bistvu je absurd, da se medicina nekako ne ukvarja z zdravjem, ne? Mi se ne ukvarjamo z zdravjem, ampak je fokus na patologijah, na pač bolanih strukturah, ne? Na neravnotežju. Ni pozornost usmerjena, da iščemo, kako živeti, ohranjati ravnotežje, torej zdravje. Ne? Točno to. Kot ste omenila, ne, da bi bilo možno še operirati veliko ljudi, pa rešiti življenje, pa tako naprej. Jaz na koncu rečem pravzaprav, vse jaz nisem rešil nobenega življenja. Kar pa sem zavestno hotel in mi je potem mnogokrat tudi uspelo, je to, da sem ustvaril pogoje v možganih ali pa ob njih, da so ljudje manj trpeli. Nekdo, ki ima trigeminusno nevralgijo, to je strašna bolečina v področju trigeminalnega živca, ljudje skačejo tudi z petega in šestega nadstropja, ker ne morajo, ker to pride iznenada, je v bistvu majhen kirurški poseg, ker je žila udarjala po živcu.
In ta žud se utrudi in reagira s to nevralgijo. To se pravi, naredite zelo malo, ampak morate narediti ta pravo. Na, tako da, se pravi, stvari je treba razumeti v njihovih detajlih. No, in mene zanima sledeč detalj, ker ste rekel, ukvarjali ste se z možgani, organom, patologijo. Ampak prebujal se pa vsem to, seveda, možgani kot center neke zavesti, zavedanja človeka o sebi in o drugih. O drugih. Kaj za vas je zavest? Ravno zdajle sem prečital eno knjigo, ki je, moram reči, kar zanimiva. Govori pa o gendered brain. Namreč gender in seks ni enako. Seks vam določijo ob rojstvu. To je spol, ne? Ja. Spol. Pač. Gender je pa nekaj drugega. Tega pa rodi poplava plave barve, takih igrač, ali pa rdeče oziroma vijolične ali take barve, pa drugačnih igrač. Skratka, ta avtorica se posveča temu, kaj v bistvu mi kot odrasli nacepimo majhnemu individuumu. Se pravi, kot spolno identiteto, ne? Da, tako, da bojo ljudje. Tako. Se pravi, spol kot fizičen spol in spolna identiteta. Ne? Tako je. Izjemno zanimivo. In seveda s tem tudi kreiramo tako in tako zavest. Ne? Človek se počuti takšnega ali drugačnega. In zdaj, recimo, imate celo, ravno kar so bili pred kratkim, so bili hudi protesti v Teksasu, ker so starši zgubili ali niso imeli možnosti uvida v medicinsko dokumentacijo pri svojih 10, 12, 30 letnih otrocih. Od katerih jih je bilo kar nekaj operiranih za zamenjavo spola. Spola, mislim. Groza. Tako da so tukaj stvari še kar precej, bi rekel, nedorečene. Tako glede kje se najdemo v Gaussovi krivulji, ta prav moški, ta prava ženska, popolna ali nepopolna in tako naprej, ampak vsi ostali smo pa vmes. In zdaj, kako možgani delujejo, oziroma se celo, kot nekateri pravijo, strukturno spremenijo v določenih stvari. Zdaj, tle smo zopet na začetku. In zdaj pridem jaz s svojimi, da ne rečem, srednjeveškimi posegi odstraniti tumor ali pa spremeniti to. Ampak funkcija. A ste, gospod Vinko, vsem tem času, ko ste pač operiral in imel opravka z možganih, ne, vse, tam se vse odvija, to je komandni center, tam je kontrolna plošča naša, ne? A ste doživel kakšne take, recimo, čudežno čarobne dogodke, ki jih medicina lih ne zna čest najbolj pojasniti? Kakšne take obrate, nenavadne?
A je težko vprašanje? Ne, sem. Recimo, spomnim se ravno ene pacijentke. Jaz sem operiral predvsej hipotalamičnih tumorjev. Namreč hipotalamus je zelo zanimiv, zato ker so tam zbrani tako imenovani centri. To pač mi rečemo centri, ki si drugače ne znamo predstavljati. Gre za skupke celic, ki reagirajo tako in vplivajo na druge. Namreč tam se tudi prenašajo impulzi, recimo nevralni na neuralnega, humoralni na neuralnega, neuralni na humoralnega in skratka, štirje tipi teh prenosov so, recimo, bom tako povedal, kar bo vsakdo lahko zastopil. Otrok kriči, novorojenček, dere se kot jeskar. Ja. No, potem, ker je lačen, ali pa ker je mokr, in potem ga vzame mama v naročje, mu da za jest, neha kričati in zaspi. Se umiri. Skratka, vidimo, da je center za lakoto in center za spanje zelo blizu. Ko ni več lačen, je sit, potem tudi zaspi. Na? In ta center za spanje in za bedenje ali pa za pomankanje spanja, to je vse na kupu. In tudi zavest je tam. To se seveda psihiatri z mano ne strinjajo, ampak videl sem, ko sem mnogo teh bolnikov, mnogo, bilo jih je tam blizu 100, zato, ker tega področja niso operirali v Evropi dolgo časa. No, ker tle gre tudi za metabolizem vode, elektrolitov, je pomembno, da je pač ta milje, ta okolje tako suportiran tam, kjer ni v redu, da je blizu normalnega. Ampak ravno, ko ste rekli, če sem kaj doživel čudnega, pri teh bolnikih se pokaže po operaciji in po odstranitvi tega tumorja iz hipotalamusa običajno nekoliko povišane temperature, ker je tam tudi termoregulacijski center. In tako recimo sem, pomnim se, sem operiral punčko in je po operaciji bila super. Končali smo do poldne operacijo, zvečer smo ji celo naredili CT in ugotovili, da tumorja ni več, da je vse v redu, ampak vedel sem pa, da bo ta hipotalamus reagiral vehementno, da ne bodo elektroliti v redu, da je treba to kontrolirati, nič velika znanost. Ampak samo je treba kontrolirati, koliko je koncentracija elektrolitov. Ja, bomo. Ampak ne vem, zakaj to ni bilo kontrolirano. Zjutraj, ob 4, je punčka dobila epileptični napad. Zato, ker je natrij šel na velike vrednosti in je zaradi tega dobila epileptični napad. Kot so zdravniki videli, da je to lahko zaradi tega, ker je tam bil hematom ali ne vem kaj, so potem rekli, da je nekaj narobe in so dali CT delati. Ta je bil normalen. Punčka umrla. Zakaj? Zaradi porušenega elektrolitskega sistema. No,
tako kot to, sem pa opazil pri eni drugi pacijentki, ki je pa že bila operirana zaradi podobnega hipotalamičnega tumorja in običajno je tudi zavest pri teh bolnikih slabša po taki operaciji. Malo zvišana temperatura, ki jo potem običajno povezujejo z infektom, ki ga pa ni, ampak je center odpovedal. In tako sem operiral eno, ki sem se pa bal, sem rekel, pa tok velik tumor, da bodo težave po operaciji. Tumor smo odstranili, bila je pa preoperirana. Pred leti, nekje drugje, pa so samo malo tumore odstranili, ampak je bila po tisti operaciji približno 2 ali celo več mesecev zožena zavest. Po naši operaciji se je zbudila povsem normalna. Zakaj? Ker je tisto fazo reakcije že dala skozi. Da smo se zopet naučili nekaj novega. Ampak sve, ako to psihiatrom povem, pa to ni. Oni imajo drugo. Se pravi, tudi znotraj medicine so zelo različne dogme, pogledi, pristopi, koncepti. Kdo je pa, oziroma kateri rod vojske je pa najbolj nasprotno mornarici? Aviacija, pešadiji, mornarica. Znotraj so najhujši, kako bi rekel, antagonizme. Ne? In medicini je to isto. Kako vi, Vinko, gledate na to sodobno medicino? Zdaj, če boste vse po prvic povedal, vam ne bom benič več mogel skudovati. Skratka, kako vi gledate na to sodobno medicino? Namreč v tem smislu tega našega zahodnega človeka, ki vse secira, ki je osredotočen na detalje, na posamičnosti, ki ne vidi celote, niti ne motri celote, ne? Ali pa te medsebojne povezanosti, ne? Pač za nekatere dele ali pa za nekatere načine je to lahko dobrodejen pristop, ne? Ampak verjetno nam pa nekje kaj tudi zmanjka, ker ne gledamo celostno. Zanima me vaš pogled. Rekel bi takole, najbolj se bojim vsevednih. Tisti, ki vse vedo, naredijo največ škode. Se strinjam. Jaz se spomnim profesor Pikla iz infekcijske klinike, ki me je neštetokrat po noč, ko nisem vedel, kako in kaj naprej pri mojih pacijentih, me je rešil. Ker je dodal druge segmente in druge možnosti. Jaz sem v bistvu ignorant. Jaz vem samo nekaj o žilah, o nepravilnosti v žilja in o tumorih. Če to ni, sem boss. Ne vem, kaj je, on me večkrat rešil. Skratka, bojim se vse vedni. Kako? Zato, ker je prisoten ego. In nekdo, ki nekega problema ne zna rešiti, reče pacientu, to se pa ne da. Ampak to ni res. Tega jaz ne znam. Nekdo drug pa zna. Mislim, jaz ne znam funkcionalne nevrokirurgije, zonde, sem tje. Ne. Lahko naredim samo škodo. Bom poslal tje, kjer to znajo. Tako da ne smemo posploševati. Če mi ne znamo, ni nujno, da nekdo drug ne zna. To je ena stvar. Druga stvar pa prihaja pa strani farmakologije, farmacije. Nek znan farmakolog
je rekel strašno, strašno stvar. In sicer kaj? Rekel je, da čaka trenutek, ko bo lahko začel deliti zdravila zdravim. Kaj to pomeni? Biznis. Biznis, tako je. In tako se tudi dogaja. Kupite recimo en deodorant v Švici ali v Nemčiji in ta isti deodorant kupite v Istanbulu. Ampak tam je fake. Pa ima isto znamko. Podobno je zdravili. Ne delujejo tle, jih bomo dali pa drugam. Ne delujejo pri odraslih, jih bomo dali otrokom. Da ne govorim o tretjem ali četrtem svetu. Skratka, poštenje. Samo medicina nekako nimam občutka, da bi se precej izborila, zaščitila pred vdorom farmakoterapij in pač vpliva farmacevtskih gigantov. Ne? Zelo sodeluje tudi z njimi. Ne? Neka, kateri biznis je pa največji? Je to nafta? Ne. A je to orožje? Ne. Ne. Farmacija. Farmacija, ja. To se pravi, kontrola, poštenje, predvsem pa vprašanje, kdo kontrolira kontrolorje? In kdo kontrolira kapital? Jaz sem imel to srečo v svojem življenju, da sem se ukvarjal s strogimi anatomskimi strukturami. In nisem videl niti levo, niti desno, nisem videl ven iz svojega koridorja. In te anatomske strukture niso obarvane zeleno ali rdeče ali črno, niso leve ali desne, so tudi leve, na levi je drugače kot na desni, ampak imajo svoje zakonitosti, ki jih noben sistem ne more premakniti, oziroma pokvariti, oziroma spremeniti. So takšne, kot so. In to je to, da sem pravzaprav nekako hvaležen svojemu poklicu, da sem to zbral in da nisem bil nikoli nisem bil v, bi rekel, precepu zaradi tehle akviziterjev. Kupite ta zdravila ali kupite ta zdravila, ne? No, ali pa direktno to, če boste predpisovali ta zdravila, dobite toliko in toliko procentov, ne? A, pač. A tudi to se dogaja. Mislim, pač. Tako je. Ampak to me še zanima, glede na to, da ima to tudi povezavo z možgani, pa da je razlika med psihiatri in med vašo stroko, ne? Pač razlika, da imate različne poglede. Toliko se govori o tej neki epidemiji depresij. Ne? Oh. Epidemiji depresij. Ne? In zdaj imamo recimo na eni strani seveda ljudi, ki gremo skozi hude ure in hude preizkušnje, recimo lahko je smrt bližnjega, seveda nas potre, recimo, ne, hudo potre tudi, ampak to so popolnoma normalne čustvene reakcije na izzive življenja. Se pravi, moramo odžalovati, moramo pač se temu posvetiti. Ali pa kakšne druge izzive življenja. Ne, se pravi, to, da smo kdaj tudi na dnu, je, ali pa v kakšnih res hudih urah, to v življenju se zgodi, ne. Ker je pa zdaj na voljo toliko teh pač
recimo antidepresivov in zdravil, ki človeku takoj nekako ravnotežijo neka njegova malček težja stanja, se to množično predpisujejo. Tudi takrat in tam, kjer ne gre za ta disbalans neke kemije v možganih, resničen disbalans, kaj je potrebno. Ne? In če dalje več je tudi nekih opozoril, da se predpisujejo te antidepresivi tudi otrokom in mladostnikom, katerim se možgani še razvijajo, sploh niso še razviti, še to se vse razvija. Kakšno je vaše mnenje? Da se odprla zopet Pandorino skrinico. Ogromno, ogromno problematike. Mislim, da je bil to en indijski zdravnik. On je bil urolog in napisal eno knjigo, ki je pa prevedena tudi v slovenščino. Naslov je v originalu Being Mortal. In kako bi vi to prevedla v slovenščino? Pač sem smrten. Being mortal. Ja. Smrtno bitje, ali kaj? Ne. V slovenščino so prevedli usihanje. Fantastičen prevod. Usihanje. Namreč zakaj gre? Ljudje v določeni starosti, eni prej, drugi kasneje, usihajo in so manj zmožni, da se borijo za to, da reagirajo v redu. In seveda, zakaj usihajo? Zaradi tega, ker zgubijo stimuluse, zunanje. Se pravi, v kjeri koli obdobijo? Ali? Govorim za starejše. Za starejše, okay. In kaj naredimo s temi ljudmi? Damo jih v domove za ostarele. Tam se nekateri znajdejo, večina jih pa se nekako še bolj upočasni in gredo v svoj kolaps, depresije. No in ta zdravnik je v tej knjigi lepo opisal, ko je dal tjev svojega očeta, kaj je opazil in je videl, da tem ljudem manjka jim interakcij z drugimi ljudmi, manjka jim rože, manjka jim živali, manjka jim aktivnosti. Pa je začel tako prevzgajati tisti dom, pa so dali rože, pa so dali razne ptičke, pa so potem ene otroke pripeljali, pa skratka, zanimivo branje. In ti ljudje so vzcveteli. To se pravi, prej so jim dajali pa antidepresive. Zato, da je osebje imelo mir. Ta način terapije v katerikoli dobi je nič drugega kot recimo, jaz temu pravim, za prebroditi določeno obdobje. Če je nekdo recimo lačen, pa je kadilc, pokadi cigareto, pa ni več lačen, ampak še ni sit, da postane sit, pa moram dati po določeno hrano. Hrana je pa lahko v materialnem ali pa psihološkem smislu. In mnogo lažje dati nekomu tableto, kot pa se z njim pogovarjati. In to ljudje rabijo. To ljudem manjka. Seveda, pogovor na njihovi frekvenci, na njihovi stopni, na njihovi izobrazbi, tako rekoč. Tako da, jaz mislim, da je tukaj zlorabljenih
veliko situacij s tabletom. Zato, ker bi drug, bolj adekvaten način pripeljal do mnogo boljšega končnega rezultata. Ki bi bil pa mogoče zahtevnejši, malo dražji, ne? Več pozornosti bi potreboval. Zahteva osebni angažma. Lažje otroku dati 20 evrov, pet si kupiti to pa to, kot pa se z njim pogovarjati. Minko, dajte mi samo še to razložiti. Tam je tudi strašno, kako se temu reče po domače, ferbac matrov zelo. Kako je to mogoče, tako da čist fizikalno, fizično? Nekatera zdravila, ki se jih predpisuje za možgane, to se pravi za razpoloženje, ali nekdo depresiven, anksiozen, karkoli že pač, ampak to vrstna zdravila, ki se predpisuje za možgane, lahko privedejo do suicidalnosti, skratka do močne suicidalnosti. Kako je mogoče, kaj se zgodi to v možganih, da človek začne doživljati, odčitavati sebe in svet na takšen način, da postane suicidalen? To mi je bila vedno taka zagonetka. Kaj se to v možganih dogodi človeku? Poruši se sistem mediatorjev med posameznimi celičnimi sistemi. Sigurno ste slišali za serotonin, slišali ste za neurotransmiterje, ja. In tako naprej. Določen sistem se osiromaši, drugi prevlada. In potem endogeni in eksogeni stimulusi pripeljajo do tega, da gre cela stvar v napačno smer. Ampak malček je tako, v enem delu malček srhljiv občutek, doživlja takšno doživljanje človeka, ki lahko privede do tega, da si sodi, da si odreče življenje, da ima to upravka z nekimi nevrotransmiterji v glavi. Seveda, ampak ne smemo pozabiti, da je vsak človek unikum med 8 milijardami. Unikum. In ni dveh, ki bi bila enaka. So samo podobni. Zato pri enem povzroči tako reakcijo, pri drugem pa močnejšo, pri tretjem slabšo, pri nekaterem pa premočno. Tako da jaz sem bil vedno proti tabletam, tako. Jaz sem rekel, da imam pač namesto tablet skalpel, ne. Proti kjerinkoli tabletam ali določenim? Predvsem proti tistim, za katere nismo sigurni. Za katere, kako bi rekel, znanost, empirična znanost ni točno odkrila, kje delujejo. Katere medijatorje zavirajo, katere pospešujejo in do katere stopnejo. Predpisuje se na žalost stvari samo po tistih, kar najdete v škatlici zdravil, ampak tisti je daleč od resničnega delovanja. A veste, da zdaj ne bom, ne spomnim se zdaj natančno povzeti, tako da to, kar bom zdaj navedla, more biti ni čisto točno, samo hočem povedati zgodbo zaradi njenega principa.
Leta 2003, takrat sem delala še na Delu, je šla moja kolegica, novinarka, na neko konferenco v Nemčijo, kjer so imeli vse evropski kongres in so obravnavali tudi neko analizo glede zdravil, ne? Farmacevtskih pač, glede zdravil. In so ugotovili pač po neki analizi, ki trajala dolgo časa, koliko je registriranih zdravil in koliko jih resnično privede do zdravja. Ne? In recimo je bila diskrepanca med tem, koliko je bilo registriranih zdravil in tisto številko, ki je bil samo drobiš od celote, za katerega so garantirali, da privede do zdravja. Ne? In drobiš, mali delček. In meni je to zastrigalo in še tako je bilo nekako v okvirčku poudarjeno in jaz sem si tisto izrezala, ne, da bo ta podatek pa res še kdaj prišel prav. Ne. Od takrat sem ga uporabila, ko sem novinarila v različnih pogovorih nekajkrat, nikoli, nikdar ni bilo nobene reakcije, niti ne začudenja, niti ne demantiranja, da to ni res, kot da tega ni, ne? Enostavno šlo je mimo. Srhljivo je to razmerje med koliko je te robe na trgu in koliko mali del, mal procent je res tak, da nekako podpira pot do zdravja. Ne? Tako da hvala, no, da ste to podelili, mogoče malo večjo skrb za sebe pri tem, ko odbiramo zdravila, ne, in njihovo gostoto, koliko tega pojemo. Grozno. Grozno. Za konec bi vas rada vprašala samo še eno stvar, če jo tako lahko podate, pojasnite, razložite. Enkrat ste govoril ob eni drugi priliki o tem, kako v življenju ste doživel ta nek premik iz antropocentrizma v biocentrizem. To se pravi, premik iz te osredotočenosti na človeka, ki je pač car sveta, ne, v biocentrizem v tem etičnem smislu, ne, kako povezanosti, jaz bi vam predala seveda, kako ga vi doživljate, jaz ga bolj v smislu povezanosti vseh biti in o tem, kako pač vse, kar je, ima svoje mesto in pomen, ne samo človek. Ne. Ta povezanost recimo se meni kaže v tem, da to, kar človek izdihuje, drevesa vdihujejo in to, kar drevesa izdihujejo, človek vdihuje. To je medsebojno povezanost, drug brez drugega ne obstajamo. Ne. Se pravi, kaj se je zgodilo v tem premiku pri vas in kako vi vidite, doživljate ta biocentrizem? To je pa zopet za vprašanje za več knjig. Kako bi razmišljujoč človek lahko bil ponosen na človeka? Kako? Vse, kar je slabega na tem svetu, našem, je naredil človek. Vse slabo. Gremo iz Nutele v palmov olje. Uničili so pol Afrike, uničili so Indonezijo, Malezijo, skrčili vso biodiverziteto, da so posadili svoje palme, ki so potem rodile palmovo olje in kemija je naredila Nutelo. Zdaj pa prefojite Nutelo otrokom. Smo že vsi v tem. To je ena stvar. Človek je, pa je stvar tako enostavna. Pa ideja ni moja. Ideja je od profesor Aož Župančiča. On mi je enkrat rekel, prav se to bi mi lahko komot rešili. Če gre nekdo z nekim projektom, z neko
novo dejavnost v nek kraj, bi morali zagotoviti, da se bo kvaliteta tega kraja izboljšala. Kar pomeni, da ta ne bo samo jemal, ampak da bo tudi dajal. Ampak na to je človek pozabil. Zdaj, ta zadnji summit v Sharm el-Sheikhu, ne, zopet ni dosegel tist, kar bi moral. Ne bom rekel, da je za to kriva samo Coca-Cola, ki je to sponzorirala. Pa kot po drugi strani vidite, kako Indijanci v Boliviji morajo kupovati flaširano vodo, ko jim Coca-Cola tovarna spode porabi vso vodo. Skratka, ko prije neka produkcija, nekaj novega v nek kraj, osiromaši ta kraj zaradi svojega pohlepa, zaradi svojega dobička in tako naprej. Tako da človek ne more biti več pristaš antropocentrizma, da je človek osnova vsega. Po drugi strani, če gledamo, in tle smo pa vsi preslabo izobraženi, ampak ta znanja se sedaj izboljšujejo, se bogatijo in tako naprej. Koliko imajo čustvovanja živali? Poglejte pse, poglejte mačke, poglejte opice, poglejte miši, poglejte, vse živali imajo čustvovanje, vključno z ribam. In kako bi človek lahko bil pristaš antropocentrizma, ne pa biocentrizma? Vse, kar je živega na tem svetu, je dalo svoje milijone let in tako naprej, da se je razvilo do te stopne, na kakršne sedaj. V bistvu je pa tako, ne, da je tako ali tako vseeno. Teh 13,8 milijard let, če vrednotimo v današnjem času, kot se ga pač predstavljamo, je doživelo določene razvojne dobe. Ne. Sedanja je doba zvezd, planetov. In tudi ta bo mimo. Teh 13, 8 ali 14 milijard let bo tudi to dobo dalo skozi. Tako da ni nobenih šans za preživetje. Ampak dokler smo tle, dajmo vendarle tudi drugim živim bitjem, rastlinam, živalim, da ne govorim o mikroorganizmih, možnost, da živijo, da z nami sobivajo. Ker konec koncev, sej ni nam, kako bi rekel, vsak antibiotik ima poleg pozitivne lastnosti tudi negativno lastnost. Človeško telo je sestavljeno, nosi 2 kilograma mikroorganizmov. 2 kilograma. In ta dva sta potrebna v našem želodcu, v našem črevesju, povsod. In antibiotiki na eni strani uničijo agresivnega, ampak tudi tiste, ki nam pomagajo. To se pravi, je vedno meč z dvema ostrinama. Ne? Tako da tisti, ki verjamejo, da bo to z nekimi farmacijskimi posegi lahko uničili vse viruse. To je neumnost.
Tega ne moramo narediti, zato ker je 20% našega genoma sestavljajo virusi. Mi smo, tako smo povezani, če to priznamo ali ne priznamo, samo da tisti, ki ne verjamejo, da se vse skupaj spreminja, vključno z ogrevanjem zemlje oziroma, ne, tisti so še nevedni. Tako da, ta biocentrizem daje neko, bi rekel, bolj realno mesto nam kot ljudem, ki pa, oprostite, nismo najbolj pomembni na tej zemlji, ampak smo pa najslabši, kar si je ta zemlja zmislila oziroma dovolila, da se razvije. S tem, da imamo pa tudi recimo moč in srčnost, da storimo korake v to smer, da nismo najslabši, ne? Da zaključim malček bolj optimistično, ne? No, sej, zavisi iz kakšne perspektive to gledamo. In zato pa pravim, da je za biocentrizmom je treba, bo treba spremeniti tudi čas, bo treba spremeniti prostor. In potem bo morda tudi čas za razumeti consciousness. Zavestne. Vinko, jaz bi se vam najlep zahvalila za tale pogovor, za to, da ste se odzvali, da ste prišli sem in se to podelili. Srčno upam in želim, da se stvari uredijo in da pridejo na svoje mesto in da lahko preostali del svojega življenja preživite v miru, v zadovoljstvu in v nekih spoštljivih odnosih brez skrbi. Tako da vse dobro. Hvala vam. Hvala. Hvala lepa.